Nei, ta se nise bala kjer e ka gratë. Dobro jutro, jaz grem v Hamburg, pelate nov avto. In mogoče je tak, kar velik, pa zvezdoma na nosu. Special information for you. It's not allowed to use any Samsung Galaxy S7. It's forbidden to reload it or to use it. It has to be switched off. Kole, jaz sem v Hamburgu prvič. Moram reči, da mi je kar všeč. To je pa avto, zaradi katerega sem danes tu. Karavanski Mercedes E. Po prvih 100 km se je tale izkazal s dost podobnimi lastnostmi kot limuzina. To pomeni, da je kar udoben, tale sploh se ima zračno zmetenje. Ej, mim grede, koliko je poznate zgodovino Mercedesovih karavanov? A veste recimo to, da jih je Mercedes začel delati leta 77? Ja, to je tale avto tukaj. Pa da so jih v slabih 8 letih naredili skoraj 200 tisoč. A mi že odklenem? Res nisem probil. A, to pa je klasika. To me eni strici čudn gleda, jaz nisem noben ga nič prašal, jaz sem kar noter usjedil, prav. Škaj te prva stvar, ki sem jo pazil, le koliko na širok se vrata odprejo. Ne najdeš veliko sodobnih avtomobilov, ki se vrata odprejo tok na širok, pa ponudijo tok dober dostop. A pokažem kakšen detalj? Takole so 40 let nazaj zgledali Mercedesovi merilniki. Takole so zgledala ostala stikala. Stikala za klop luči je še vedno na istem mestu. Volan je približno tok velik kot na Titaniku. Sedi se ful udobno. Ne moreš govati o družinskem avtomobilu, če se nasedeš tudi zadi, ne? Dobro, na avtonomu je v prostora malo več, to je res. A gremo še kufer odpreti? Stari, reč kar češ, ampak tole se meni ne zdi tako majhen kufer. Pa le, kako je fino tapiciran. Pazi to, ročka, dvigneš, dvojno dno. Upizo, sršen. Rezerven kolo. Pa še nekaj, aj čudim, da je meni tale barva všeč. Mogoče ne bilo neumen, če je še kje avtonomu karavano povem, a? In ker je njegovo bistvo pravzaprav kufer, bo meni tale ogromen val ful prav prišel, da ne par stvari razložim. Zdaj, jaz nisem šel preverjati podatko in to, kar zdaj tukaj piše, so Mercedesove trditve. Tekmeci spravijo tokle teh penastih kock v kufer, e-karavan jih pa še malo več. Po pa kufer podreš, jih pa tekmeci spravijo do semle gor, e-karavan pa še malo več. Pazi, zdaj so mi dal ključ od sobe. When you get in, there you go to the second floor and your room is right there. Ej, ta se ni zabavila, kaj je rekla grad. Gremo jaz malo raziskovat. Wow. Look at this. Loj, to sobo, no. Čas za počitek. Zajebavam se, jaz vedno tako rečem, ne glede na to, koliko je lepa hotelska soba, zuni je zmeri še lepš. Gremo jaz rajš malo ven. To posestvo je bojda tako veliko, da nam je dal Mercedes kar zemljevid, da se bomo lažje znajdeli. In na zemljevidu je tudi ena plaža. Nimam veliko časa, imam maksimalno 10 minut, pa moram pa nazaj leteti na tiskovno konferenco, ampak voham morje. Wow. Tukaj na plaži sem najdel ne take dost zanimive kamenčke, ki jih pri nas zlepa ne najdeš. Taki gladki, fuso smooth. In pa jih bom domov nesel in jih bom dal Tamali in bom rekel, da so jih posebej za njo prinesli čarobni škratje.